Gospa Jožica, poleg vsega ste pa zelo dejavni, oziroma ste, kot bi rekel temu, idejni vodja, šef slikarske kolonije umetniki iz Zakarjeta. Vse sem prav to povedal v bistvu, ne? Vse to je vaš otrok, ne? To, ja, res. To je pa moj otrok, ki je zdaj star že 23 let. In zdaj moram pustiti, da ta otrok gre v svet še bolj, kot je šel. Se pravi, je že krepko shodil, ne? Je že krepko shodil, je polnoleten. Uh-huh. Morda bom začela od zadaj, številka 1500 imen avtorjev iz domače in svetovne likovne scene je zapisanih v naših katalogih. Kako se je pravzaprav rodila ideja o tej koloniji? Ja, leta 95, so bilo 5 let Karitas, prej smo skrbeli za begunce, potem to se je nekako umirilo. Smo postali prepoznavni sam po paketi hrane, še bolj po zbiranju oblačil. In nekako pri Karitas nam ni dalo miru, da to ni tista, da ni to edino, da je Karitas nekaj več. Človek ne živi samo od kruha. Človek živi tudi od umetnosti, pa najbolj likovne, glasbene, lepe knjige, dobre besede. Tako da nekako v Avstriji je bilo to že uveljavljeno in so nam ponudili avstrijski umetniki, če bi lahko pri nas razstavljali. Aha. Še zdaj vem, bili smo takratni ravnatelj, so bila tako nebogljena, ja pa kako to zgleda in smo šli do Karimovih, gospa Silva in Azad, prepoznavna likovna ustvarjalca v našem prostoru, jih vprašati. In še danes, po tolikih letih, mi zvenijo v ušesih besede gospoda Azada, ko je rekel, ja pa kaj bi mi vabili umetnike od drugod, če pa imamo domače in potem lahko naredimo razstavo z njimi. Potem pa smo šli na Sini vrh, takrat se je ravno Sini vrh začel promovirati v likovnem smislu. Bila je že kolonija Slovenija odprta za umetnost, že 2 leti. In gospod Hieronim, ki je poleg tega, da je bil skrben gospodar na Sinjem vrhu, ki je človeku ponudil poleg stiska roke tudi dobro hrano, je bil tudi ljubitelj umetnosti. Tudi sam je po zimi slikal. Da malo in geografsko postavlja ta Sinji vrh za tiste, ki Sinji vrh, Sinji vrh, Sinji vrh. Ja. Da lociramo, da povemo ljudem, kam lahko pridejo. To je prvi prospekt. To je prvi katalog. Prvi katalog. Ki mu je sledil drugi, ki je bila že slika Sinjega vrha gor. Mm. Sinji vrh je gora, 1000-metrska nad Ajdovščino, kjer seže pogled do Benetk ob lepem vremenu. Mm-hmm. Vse tiste lagune vidiš. Gorsko okolje. Domačnost je tam dobesedno izziv, tam je neka energija za umetnike. Uh-huh. Sinje nebo, je sinje morje tam dole. Tako da skratka, kolikor umetnikov poznam, vsi se radi tja vračajo. In mislim, da to je bil, to nimamo mi zasluge, jaz mislim, da to je bil prav Božji prst, da smo se s Hieronimom dobili čisto slučajno. Ko smo šla z možem z čavna, smo se ustavili še pri Hieronimu. Uh-huh. In sem mu jaz omenila, je rekel, pridite. No, najbližja pot, se pravi, če rečemo iz Ajdovščine proti Colu. Proti Colu in potem na levo. Uh-huh. Skratka, iz Ajdovščine do Sinjega vrha je 22 km. To ljudi, sem jih premirila že tisočkrat. Ker namreč 23. kolonija se začenja prav jutri, ne? Na jutrišnji dan. Tako. In 23, ne, je že številka. Tretji teden v avgustu, že vsa leta. Razen prvo leto smo bili septembra. Potem pa smo ugotovili, da je bolje, da je to avgust in od takrat se vedno tretji teden v avgustu dobimo na Sinjem vrhu. Zdaj, če malo razložimo, kako poteka ta kolonija. Se pravi, umetniki pridejo in bivajo ves teden. Ja, mi, se veste, sodelavci Karitas, se spoznamo kolikor se. Uh-huh. In smo povabili k sodelovanju tudi strokovni svet. Ustanovili smo strokovni svet, ki skrbi, da je nivo kolonije vedno dober.
tak, kot je treba. In on, tudi v našem pravilniku je zapisano, da se izbere 10 akademsko izobraženih ali drugače uveljavljenih slikarjev. Vrsta je kar velika, tako da vsako leto je izbor kar težak. In potem tisti dan povabimo na ponedeljek in ti ostanejo do petka. Pridružijo se jim tudi strokovni sodelavci, ne vsi, nekateri prijo za dan, dva, skratka, da se ustvari ena homogena skupnost. Potem pa so začeli prihajati tudi drugi likovni ustvarjavci. Pridejo sami od sebe. Ja, ljubiteljski in tudi profesionalni. In mi smo bili pred vprašanjem, kaj narediti, da bo prav. In tako je nastal dan odprtih vrat. In že recimo od tretje kolonije naprej je četrtek dan odprtih vrat, ko je dobrodošel vsak, ki rad za namen kolonije podari svoje likovno delo. Bodi si, da ga tam stvari, dobi platno, bodi si, da ga prinese s sabo, bodi si pride pogledat, ga pošlje naknadno. Določite temo ali je to ne, prosto? Ne, tema je prosta, kaj ti, veste kaj mi pravimo, stiske ljudi so različne. Tako so različni slikarji. In zakaj bi mi dajali temo, če oni so najbolj pristni, če dajo iz sebe na platno to, kar čutijo. Zato so naše razstave zelo različne, zelo pestre. Lahko rečem, ta dinamika je izredna. Nekateri pač slikajo ljudi, drugi slikajo naravo, tretji samo abstrakcijo, četrti spet nadaljujejo nek svoj cikel. Tako da je za vse okuse. In potem pa, takrat je tudi dan za odprtih vrat, zaključimo s kulturnim programom. Bo letos v četrtek, ne? V četrtek, tudi letos, ja, ob 18. Povabimo pač največkrat domačine, da gor nastopajo, tako da tudi kraj zadiha z vsem tem. Ponavadi pridejo tudi kakšni gostje, ki pozdravijo umetnike, ki se jim zahvalijo, pa tako naj bo z cerkvene ali državne sfere. In na dan petka se postavi razstava, ki je na Sinjem vrhu še ves september. Potem pa dela potujejo, kajti naš namen je, no, da dela potujejo. Potem se razlikuje tudi od drugih mogoče kolonij, da slikarske razstave potujejo, ne samo po Sloveniji. Sigurno, ne? Sigurno. Likovno delo, ki ga je nekdo ustvaril, ni pošteno do umetnika, da leži v nekem depoju, pa tudi če ima vrednost. To mora potovati, mora priti med ljudi. Jaz pravim, to je Karitas. Karitas, da vsakemu človeku ponudiš lepo sliko. Ob tem je tudi navadno spremljevalni program, glasbeni umetniki, razni nastopajoči pridejo. Tako da vse skupaj diha. Diha lepo in diha dobro. Ki vse ste že bili, ne? Ne samo Slovenija je kar... Ja, 280 razstav. Poleg Slovenije po dolg in po čez gremo vsako leto v Trst in Gorico, kajti naši zamejci ta izraz ne uporabim rada, vendar tako je še iz prejšnjih časov, sedaj ni meje in smo vsi Slovenci, pa tudi Italijani v zamestvu so z veseljem obiščijo naše razstave, tako da gremo v Trst in Gorico. Odprli smo se pa tudi navzven. Dvakrat smo bili že v Bruslju, dvakrat v Rimu, bili smo na Dunaju, bili smo celo v Sarajevu. Tako da ponudb je veliko... Tudi papež ve za to zadevo. Ja, res. Ko smo bili letos v Vatikanu, v Rimu, imeli razstavo, ob tej priliki smo imeli tudi na trgu svetega Petra, smo bili prisotni pri audienciji in dve predstavnice, gospa Mira Ličenko-Krmpotič in Ana Marija Stivilšajn, sta papežu izročila normalno slovensko potico, tako kot si Slovenci, in tudi 22 katalogov. Na vrh tega sem jaz napisala, kaj kolonija pomeni, vendar pošteno povedano sem bila prepričana, oziroma vsi, ki smo bili zraven, smo bili prepričani, da bo pač končalo v nekem arhivu vatikanskem, če ne, nismo lih hoteli biti nevljudni, da v košu za smeti. In glejte, za dva meseca pride pismo
ga pošlje nunci iz od Svetega sedeža v Sloveniji, dobesedno zahvalo papeža Frančiška, da širimo umetnost in dobrodelnost med ljudi. Tako da človek ne more verjeti, da je tudi papež Frančišek začutil, da je to nekaj dobrega. No, vsako leto ima kolonija tudi eno misel. Ne? Ja. Letošnja je? Ljubezen je. Izbrali smo jo pa zato, nismo hoteli biti preveč dolgi, vendar glavni namen je predstaviti to papeževo poslanico. Ljubezen je dobrotljiva, se ne ponaša, se ne napihuje. Skratka, je povezana z apostolsko spodbudo papeža Frančiška, radost ljubezni. Evo ga. In prav zato smo izbrali mi to geslo, kajti pri Karita se srečujemo s številnimi družinami, ki so prav zaradi pomankanja ljubezni v družini nesrečni. Pa naj bo tu razdor, naj bo to enostarševske družine, naj bo pač ljubezen je umrla. In zato želimo prav s tem geslom potovati po Sloveniji, potovati okrog in spodbujati, da ljubezen še vedno je. Hvala lepa. Ljubezen je moč, ki nas gor drži. Vse dobro želim tudi vam in veliko idej še naprej in srečno prihodnje. In hvala za obisk na kavi. Hvala lepa. Srečno, hvala. Vse dobro. Hvala.